kot obljubljeno. Natalija Bratkovič, dobro jutro v totem studiu. Dobro jutro dobro jutro. Hvala za povabilo, fantastično, Mati. O, hvala lepa. Dobrodošla in kar takoj. Čestitke za še eno izjemno, izjemno uspešno sezono kmetije. Hvala. Ni dolgo nazaj, kar se je zaključila. Ne? V bistvu, tak da so tudi tvoji verjetno občutki še relativno sveže, čeprav jasno ste vi to posneli že nekoliko prej. Ne? Ja, zaključila se je lani decembra 20. Zelo dolgo je trajala, ampak je bila 10. jubilejna, fantastična sezona. Vsakič, ko se zaključi, ko imamo zadnjo klapo, mi temu rečemo, sem jaz vijok na drevo in že, jaz bi še. Ampak ne gre, ne? Vse ima nek svoj začetek, svoj konec in smo zelo zadovoljni, hvala Bogu. Ja, mislim še enkrat več, tokrat ste snemali na Dolenjskem. Ne? Na 2 leti nekje se lokacija menja, poskrbimo za to, da obiščemo kakšne druge konce Slovenije, da pokažemo. Ne? Nismo pestri in raznoliki samo v jeziku in govoru, ampak tudi v pokrajini. In Dolenjska je fantastična, je kdo Dolenjski? Ne. Bila bil oranžni, kot da je Dolenjski. Čisto krni pohorc je pa bil en moj sokrajan letos kmetij. Grega, res je, ga poznaš? Ja, seveda. Prijeten človek. Zelo. Ja. Jaz ga sicer osebno izven oddaje nisem uspela spoznati, ampak ta vibe, ki mi ga je dal, je tak zelo priden človek. Zelo, pa tudi imajo kmetijo doma. Sem pa malo razočaran, da je šel tako hitro domov. Ja. Resno. Ja, te bi pa bolj glasoval, ali kaj bi, ali pa Natalijo nadlegoval pri Nataliji, kampiral Natalija, da mi Fabricija not pusti, ali kak že, Forbici. Dajte, one je dvoboje, tako narediti, da ne. Ne, dejansko si je pač sam bil kriv, ne. V glavnem boju izločilnem je zamenjal barve in evo ga je stalo, ne, tega. Ja, pa kdo si izmišljuje te izzive, pa to? Produkcijska ekipa. Res? Ja, imamo producenta Igor, ki točno vse pogleda, treba je biti pozoren pri teh igrah, seveda, ker dosti kratko so mešani dvoboji, mora biti vse torej prilagojeno. Če se drži recimo, ne vem, koruza nad glavo, mora biti višina prilagojena človeku, ki tekmuje in teža koruze noter, glede na telesno težo. In to je kar zapleteno vse skupaj, ni to samo, da si ti narišeš ali pa v sanjah vidiš, to bi zdaj mogoče nek poligon bil. Stoji cela matematika, računica zadaj. Ja, mi dva z igrom sva, samo pardon boš, tako je, ampak to sem res razmišljala, da bi ti predlagala za naslednje 11. sezono, da bi bil en izziv, da se vkrade jelka z državne šume. Ne? Okay, verjetno stoji zgodba tu zadaj. Ja, pač ne. Nekdo je to že delal na pohodu. Nekdo je jelko, pa greš pogledat malo pa. Nekaj si hotel vprašati. Ampak nima veze, jaz seveda. Najprej me zanima, zakaj tekmovalci, ko pridejo na kmetijo, ne vzamejo pratike v roke, pa se malo boljše pripravijo na teh dvobojih. Ti si prvi dan šole, tako je že zagrabil knjige, pa se je čel, daj. Jaz imam taktiko, če bi ja šel na kmetijo, jaz bi se najprej poglobil v pratiko. Dejstvo je, da je pratika in poznavanje tega kmečkega življenja lansko 10. sezono bila najbolj izpostavljena. Nihče, niti gledalci, niti tekmovalci niso pričakovali, da bo pa res v vsakem dvoboju treba vedeti stvari in to je bukva, ki ima 400 plus strani. Ne? Tako da je pravzaprav kar dosti materijala, sploh za neko mestno srajco, ki v življenju ni bil na kmetiji, imamo tekmovalce, ki krave niso videli, ne? Jo potem spoznajo in tako. Ampak smo iz vseh vetrov, ja, Ana, smešno, ampak si že kdaj mavzla kravo? Ne, mavzla pa nisem. Ne, sem pa kravo. Ne bo žarela, videla v živo že. Se sem dodala kravo. Ja, seveda. Je pa dejstvo, da je tu en kupenih takih neverjetno zabavnih dogodivščin, ki se potem zgodijo. Ne, je. Meni je zelo žal, da gledalci in gledalke ne morejo videti še več, ker kot veste, naše kamere, kak se zbudijo, jim sledijo cel dan do poznega večera, včasih tudi v noč, glede na to pač, ali so še budni ali delajo. In materijala je ogromno, zadev pa tudi. Mislim, najbolj so vedno posrečene živali sicer, ne? To, no, seveda. One pravila snemanj pač, za njih ne obstajajo, ne? One so carice. One samo so, v bistvu, ne? Ampak veš kaj, zelo radovedne so, koze nam vedno polepšajo dneve, te so najbolj navihane, te lovimo po šumi, po strehah, ni. Tako da se dogaja. No, ampak je, recimo, ti si prisotna
ves čas, tam tudi, ko si rekla, da ni to te kamere, ne, ti si tam tudi ves čas in ne hodiš pa. Ne, jaz sama na posestu sploh ne smem biti, to je eno glavnih pravil, torej jaz sem na posestu samo takrat, ko se snema, torej ko pridem ali govorimo za mizo, ali so to izbori, ali pa arena, ker je moj prestolj, jaz rad. Arena! jaz moram reči, da zdaj to je bila šesta kmetija, ki jo ti vodiš, ki si jo ti vodila. Ja. Moram reči, da zdaj jaz tudi tako pogledam naokoli, ne najdem, ali mogoče zato, ker smo se navadili, ampak primernejše voditeljice ali voditelja za kaj takega, kot si ti, Natalija. Hvala, Dejan. Že ta stavek, arena, tam je moj prestolj, je povedal vse. Govorimo o deseti sezoni Kmetije, izjemno popularnem resničnostnem šovu, ki ga je Natalija zdaj izvrstno odvodila že šestič. Torej, samo snemanje je trajalo, kako vem, 4 mesece, Malo manj in ti si v bistvu bila na Dolenjskem praktično ves čas. Jaz tam dejansko živim s svojo ekipo, sem v hotelu. Lani in predlani sem prvič sploh v življenju doživela kaj takšnega, da ne bi bila doma, ker pač do zdaj so bile vse kmetije v Prekmurju, te, ki sem jih jaz vodila, ne lučaj proč od mene. Ampak je fajn izkušnja, no? Greš za sebe, malo vidiš, da si sposoben živeti sam. Pa se spomniš malo, kak je bilo. Kak je biti sam, ne? Oh, oladi da. Mislim, da ljudje premalo krat damo čas sebi oziroma ga posvetimo sebi in vse so naporne na snemanje, to nimam kaj reči, včasih tudi po 16-17 ur smo tam na soncu 40 plus, v takih salonarih, Ana, ti boš vedela, ne vem, mogoče je Jeger tudi, Jeger pa, on ima salonar, je zelo rad. On hodi salonari po pohorju, ne? O, ja. Pa išče smreke. In to si, ja, pa krade, državne šume se. Pa tiho, brodi, ga. A ja, joj, ne, en drugi je bil, ni bil, en drugi Jeger. Dobro, nekrat na vratih. In potem, kak danes, mislim, v tej zadnji, danes, tej zadnji sezoni ste imeli tudi bistvo izjemno gospodarico, ne? Nada je, je lepo. Lepo im je, ne, jaz noben ni upo reč ne, verjetno. Ne. Pri Nadi samo enkrat rečeš ne, če upaš. In če slučajno potem ne izpolniš tistega, kar je ona zahtevala, ne, v zameno za ta ne, si ga pa pip, ne, tako da. Nada je Nada, nje ne moreš prinesti okrog, to je kmetica v pravem pomenu besede, ženska, ki obvlada vse. Pa res obvlada, ne, tudi ko so mogli kaj postaviti, je prišla, pregledala, kak je zašrafano, kak je. Ja, ona vse, pride ne? S metrom, z vaser vagico, vse natančno, prišla je gnoj kida, da jim je pokazala, da morajo malo tudi, če dežuje zunaj delati. Ja, ona obuješ, gumi škorne pride, gre. Dum. To je to, kaki stroji, to so mišice, to je noro, mislim, res, obvlada. Ne, ni o tebi govorila, o Nadi. Vem, samo veš, kaj je na pohorju, jaz poznam polno takih, tako da me veseli, da so tudi okoli po Sloveniji. Jega, ki bi se moral prijaviti v naslednjo kmetijo. Lahko prijavimo. Res. Prijavite ga lahko, ker so prijave že v teku, ampak ne morem pa pomagati, da bo sprejet. Ful ljudi mi vedno piše, ko so prijave. Jo, Natalija, pa ti poznaš, pa ti dobro, se to se še pravila, ampak... Ne, se bomo naredili. Lahko pa recimo, mogoče zdaj, evo, zato te bomo izkoristili. To pa lahko, mislim, se bomo rekli, to je nezavezujoče, neobvezujoče. Ampak kaj recimo mora biti v taki prijavi, da malo vun štrliš? Zgore brez slika morda, ne? Ja, to bi bilo. Ne vem, če je zdaj njegov atribut zgore brez ali sprodaj brez, ampak razmisli nič, malo. Zgore brez, ne sprodaj, gremo dalje. Kaj bi ti pred... Ne, ustavimo se malo pred tem. Še kaj bi ti, Natalija, predlagala, da bi morali mi napisati Vegrovo prijavo, da bi ga sprejeli? Za začetek morda malo lažite. Okay. To ne bo težko. Vse, kar slišim zdaj tu, je... Ne, malo šale. Glej, glede na to, kako različni ljudje se prijavljajo, različni karakteri, res iz vseh vetrov, z najrazličnejšimi možnimi razlogi, zakaj vi kar napišite. Pa dovolj bo že, če samo napišete Jeger. Mislim, ja, bo, ker zdaj si še taka zvezda. Jeger poči radio, je to je to. En problem pri njemu je samo to, da on se ne bi z nobenim zares skregal. Veš, aha, to je... torej malo levo, malo desno, ne, ta slalom bi vozil. Ne, taki karakter je, da je taki dobrovoljček, je, ne. Ampak, ko ga razkuriš, pa tak cepeta pa skače. Res!
Cepetavček, skakavček. Ja, to bi lahko jaz. In zgodi se tudi, da se tu neke romance in ljubezenske zgodbe zgodijo vmes, ne? To tebe zanima. To mene zanima, ne, ker je bilo nekaj letos. Je bilo in še, kolikor vem, živi ta veza. Žan in Suzana? Našla sta se. Če ima on dnar, zdaj se veš, da sta se našla. Našla sta se še preden ga je dobil. Sicer, če mene vprašate, več kot zasluženo, ampak vztraja ta ljubezen in naj cveti. No, super. In to ciljate na to, oziroma si želite kaj? Ne, nastavljate? Ne, nikoli. To mi je najbolj smešno, ko ljudje pridejo pa reče, se vi jim date liste, pa se morajo naučiti, ne, to ne, kaj to morajo, ne. Ne, ni tako. To se je zgodilo. Všeč si bila in hvala Bogu, ni prvič v sezoni, da bi to bilo. Je že kdaj prej bilo, ampak se ni obdržalo, na žalost. Ne rabijo pa podpisati prej, da ne bi slučajno ali pa karkoli. Ne vem, mislim, kakšne pogodbe imajo, to ne vem. Ampak ne piše, zdaj ne smeš se zaljubiti ali pa ne smeš tega. To, če se zgodi, se zgodi. Ne? Češ, to je na kmeti, življenje na kmetiji. Vsak dan je v življenju. Ja, res je. Mila so že dolgo v vezi, pa se ne spomniva več, kak je to dejan, ne? Definitivno. Ja, ja. Nimo grede, reci. Preden prašam za 11. sezono, ne vem, če veste, ampak Natalija je v zadnjih letih postala tudi izjemna kickbokserka, ne? Če treniraš? Še treniram, še. In hkrati naj bo to opozorilo producentom, da ko za 11. sezono se menimo, glabri, okrepljena ekipa z Maribora, če bi slučajno razmišljali o kom drugem. Mm-hmm. Jaz mislim, da se o priljubljenosti pa številka gledanosti ne rabimo sramežljivo pogovarjati, ne? Pa tako bom rekla, jaz sem zelo vesela, da v tolikšnem številu še vedno gledalci, gledalke, vaši poslušalci, poslušalke ne nazadnje spremljate kmetijo. Hvala lepa za to, ker brez vas seveda ni nas. Mi ne delamo kmetije zase, to je logično. Ampak ja, kmetija ostaja med najbolj priljubljenimi, najbolj gledanimi vsebinami na popu, na voju, kar je pa fantastično. Res je. In Natalija, v 11. sezoni te bomo spremljali. Morda se takrat že kaj vmes slišimo? Se lahko vmes slišimo? Absolutno. No, jaz srčno upam, da me bodo leto spet izbrali. Ne, sistem je pravlična, ne? Ja. Ali kako? Okay, tako okay. Je. Torej, dobro. Kaj ti, če te bojo zbrali, pa da se ne malo dobro ne govoriti. Se viš, ne. Pa se vem, samo se veš. Pa se vem, se vem. Ne, želja je definitivno, slišimo se pa lahko kadarkoli, absolutno. No. Absolut. Je vmes, bomo malo tako spremljali, veš. Morda celo bomo pol te spraševali, kak je pa Jäger. Samo Jäger, če boš slučajno potem izbran na koncu in se srečava tam, jaz te ne poznam, to pa moraš vedeti. Okay, za mene sma, si potem pač, ja. To smo se zdaj tako zmenila, doben ni sliša. Natalija, hvala ti za čas, ki si nam ga namenila danes. Hvala lepa za povabilo in pa vem, da ste zelo mlad radio, ampak odlično vam gre, tako da samo vse najboljše in uživajte. Hvala in tudi tebi in ne pozabiti, Natalijo bomo spet spremljali v 11. sezoni Kmetije si želimo.